Najprej en lep pozdrav vsem, ki ste si v tem deževnem dnevu vseeno vzeli čas pa prišli na to našo okroglo mizo. In sicer moram najprej pozdraviti v imenu Studija 12, ki na nek način organizira to mizo in hkrati bom tudi pozdravil v imenu vseh gostov, ki so danes vendarle odločili pa prišli, da skupaj razmišljamo, morda skupaj pridemo do nekih vprašanj oziroma odgovorov na ta ključna vprašanja povezana z to celo zgodbo, lahko bi, ne vem, bi rekel tragedijo ali komedijo, kakorkoli že povezano z čebelami. Mogoče stavek samo, Studio 12 je TV medij oziroma je elektronski medij, trenutno v tem trenutku oddajamo pač program preko internetnih strani, tako da preko streaming tehnologije nas lahko gledajo tudi drugi. V bistvu namen Studija 12 pa je že v štartu, gre za neprofitno organizacijo, ki ima za cilj pripeljati kot medij na plan tiste teme, ki so problematične, ki jim mediji morda ne posvečajo pozornosti ali pa ne na tak način, kot sami smatramo, da bi jim morali posvečati. Tako da za začetek morda par besed o samem problemu s čebelami, aha, še prihajamo, se še zbiramo. Skratka, naslov te, lahko bi rekli, okrogle mize je pač povezan z odmiranjem čebel in na nek način s prihodnostjo človeka, človeštva. Bolj kot se nekak zdi ali bolj kot je vtis na prvi pogled, so čebele pomemben element našega obstoja, sploh planeta kot celote. Pomembne so zato, ker skrbijo ali imajo tisto nalogo, ki jo druge živali ali pa žuželke nimajo in v bistvu skrbijo za to, da so rastline oprašene in da preko tega dobivamo seveda potem primerno količino hrane. Nekatere raziskave pravijo, da v bistvu če bi se zmanjšal fond čebel, da v bistvu bi se vsaj že v samem štartu, že to, kar se sedaj dogaja, ena tretjina hrane zmanjšala, pridelava hrane. Če pa sploh ne bi bilo čebel, potem pade menda to za 80%. Zdaj, v to se razprave se ne bi spuščali, definitivno je, da čebele so ključen element neke prehrambene verige, bi lahko temu rekli, ker skrbijo pač za opraševanje. In zato je to tema, o kateri je treba razpravljati, ker ga verjetno ni človeka v slovenskem prostoru, ki bi križem rok čakal, da dejansko čebele odmrejo. Verjetno vsakemu med nami je jasno, da čebele morajo obstati, ker imajo pač to tako pomembno funkcijo. Kakorkoli že, v bistvu namen te okrogle mize ni, da bi tako kot je zadnje čase v mediji bilo, da bi v bistvu stvar nekak spopularizirali v smislu konfliktov in tako naprej, ampak v bistvu namen te okrogle mize je, da skušamo poiskati neke konstruktivne, konkretne odgovore na vprašanje, kako se lotiti tega problema, ker lotiti se ga pa moramo. Drugače v bistvu stvari ne bodo šle v pravo smer. In zato smo povabili na to okroglo mizo strokovnjake z tega področja in sicer bom šel kar od moje leve na to stran, čisto tam na levi, na vaši desni, sedi gospod Alojz Senegačnik, vodja sektorja za kmetijske trge iz Ministrstva za kmetijstvo. Potem imamo gospoda doktorja Gorazda Pretnarja, mikrobiologa in ekologa. Potem je poleg mene, tukaj na levi, je predsednik Čebelarske zveze Slovenije, gospod Boštjan Noč in na moji desni mikrobiolog, ekolog, poznavalec vedenja čebel, dr. Janko Božič. Tako, skratka, tu smo ljudje ali pa so ljudje, ki o tem marsikaj vedo in zato je v bistvu ta okrogla miza lahko predvsem neko mogoče razmišljanje ali pa soočanje različnih stališč, različnih mnenj, ki v končni fazi, recimo na koncu upajmo, bo dalo neka prepoznanja, ki lahko morda
premaknejo kaj ali pa prižgejo neko lučko, ki bo spremenila mogoče pogled na to celo zgodbo. Tako da na začetku bi zastavil eno prvo, bi rekel, osnovno vprašanje. Zdaj, če sem prav informiran, naj bi, bi rekel tako, normalna populacija čebeljih družin v Sloveniji naj bi štela nekje med 170 tisoč in 220 tisoč čebeljih družin. Ne. Zdaj slišimo, da je med 30 in 70% teh družin v bistvu pomrlo. Tako da je prvo vprašanje gospodu Noču, kakšno je stanje oziroma kje smo, kaj se zdaj dogaja? No, jaz bi se skupaj lepo pozdravil. Stanje na področju čebelarstva v Sloveniji je, bom rekel, na kritični meji. Dejansko smo v enem letu zgubili skoraj polovico čebeljega fonda. Res je tudi to, da čebelari znamo svojo prakso čebele dokaj hitro obnavljati, če so za to dani pravi pogoji. V Sloveniji po ocenah je zimo preživelo okrog 100 tisoč čebeljih družin. Sedaj je sigurno nekaj porasta zaradi samega naravnega, mislim, čebelarskega znanja, kjer čebele, bom rekel, čebelari obnavljajo, vendar v vsakem primeru čebelari se trudimo, da ohranjamo normalen fond, ki v Sloveniji bi mogel biti, to se pravi, od 170 tisoč čebeljih družin prek do 200 tisoč, tam je nekaj normalna zadeva, da bi bilo opraševanje, za kar so čebele. Prvo poslanstvo, šele na to za čebelarja, šele ta, bom rekel, ta številka od 170 do 200 tisoč pa zagotavlja, bom rekel, enakomerno opraševanje po vsej Sloveniji. Dobro, zadnje čase, zadnje mesece smo bili priča kar precejšnjemu velikemu, bom rekel, pomoru čebel in v bistvu odgovorne inštitucije so šle v raziskovanje tega polja. Zdaj, tako mediji, če spremljamo medije, ne, slišimo, da so tukaj različni razlogi, po eni strani naj bi šlo za fitofarmacevtska sredstva, ki se uporabljajo pri pač gojenju rastlin, po drugi strani naj bi šlo za napačno zdravljenje določenih bolezni, recimo čebelarstva in tako naprej, oziroma čebel samih znotraj samega tega poklica. Verjetno na vašo pobudo se je ministrstvo za kmetijstvo odločilo za raziskavo ne, tega področja. Tako da mogoče, ker je ravno danes, na današnji dan, so bile izsledki te raziskave, v bistvu pomora zunaj, da bi mogoče dal kakšen stavek dva vam, gospod ministrstva za kmetijstvo, tako da bi gospod vi Senegačnik lahko kakšno besedo mogoče rekli, kakšne so ugotovitve, kakšne so prepoznanja glede na to raziskavo, ki je ne vem, recimo danes ogledala luč dneva. Lep pozdrav z moje strani. Tukaj žal vam, jaz ne bom mogel podrobno pač pojasniti teh razlogov, ker pravzaprav pokrijem drugo področje in ker gre za vprašanje fitomedicine predvsem in pa fitofarmacevtskih sredstev, je zadeva seveda zelo občutljiva in mislim, da morajo na te zadeve govoriti pravzaprav res specialisti. Jaz sem sicer videl neko poročilo, mislim, da gospod Noč je slišal tudi nekatere razlage, tako da morda celo lahko bom, da je če se vprašal, ampak ne bi se spuščal na področje, ki ga žal ne pokrivam in jaz pokrivam bolj, bom rekel, ta ekonomsko-tržni del, ki je seveda podpora v tem modelu in sem seveda z veseljem vključil, ko bo za to primeren čas. Dobro. Vi poznate vsaj okvirno to raziskavo, se vam zdi, da ustreza ne vem, vašim prepoznanjem, da odgovarja na ta vprašanja, ki so bolj ključno postavljena, ne, kdo je kriv nekak, ne. No, pogledajte, ta rezultate smo pač dobili preko portala Ministrstva za kmetijstvo in jih natančno nismo preučili. Dejansko kaže neko sliko, da je vzrokov za nedavne pomore čebel več. Je pa dejstvo, da je glavni razlog, bom rekel, tretirano seme koruze, ta je bil na področju Donžal, kjer je bila večina teh pomorov, bom rekel, fitofarmacevtska sredstva, tako da dejansko, ko bomo zadeve preučili, bomo tudi lahko dali konkretne, bom rekel, naše stališče. Torej, jaz sem si pridobil to dokumentacijo, ta dokumentacija je obsežna. Glavnina analiz, mislim, da pravzaprav vse analize je naredil inštitut v Mariboru. Ta inštitut je zaupanja vreden, to pomeni vse te rezultate, ki so tam napisani, ni dvomiti. Zdaj, same meritve pa še ničesar ne povedo. Jaz mislim, da je inšpektorat oziroma ministrstvo za kmetijstvo šlo preuranjeno v to novinarsko konferenco.
Mislim, da bi bilo bistveno bolje za njihovo kredibilnost, če bi predhodno naredili eno dobro oceno tveganja. Ampak seveda za takšno oceno tveganja pa ti potrebuješ resne strokovnjake in ljudi, ki to zadevo preučijo in recimo tako moja groba ocena. Če bi zelo bil zelo priden, pa bi delal tam po 80 ur na dan, bi na podlagi teh podatkov recimo v 14 dneh naredil en osnutek toksikološke in ekotoksikološke analize. Zdaj, ko sem pri besedi, bi za izhodišče pa vseeno dal eno drugo platformo. Poglejte, analitika ima nek svoj domet. Torej, te aparature, ki so sicer zelo dobre, so bistveno boljše, kot so bile pred leti, ampak ne grajo pravzaprav vsa območja. Ko se območje teh analitskih aparatur konča, od tem naprej je možno uporabiti tako imenovane biološke indikatorje. Biološki indikatorji so bistveno bolj občutljivi, narava je bistveno bolj občutljiva, kot so naši stroji, ki smo jih naredili. In seveda, če mi najprej gledamo tukaj analitiko in seveda postavimo tam, kjer analitiki zmanjka podlage, zmanjka tal, moramo vzeti čebelo kot biološki indikator, ker gre pa tukaj za eno živo bitje, ki ima svoj vek, tako kot vsa ostala živa bitja, je pa predvsem treba vedeti, ali je ta čebela zdrava, ali je ta čebela že obremenjena z raznoraznimi pesticidi iz okolja, ki jih mogoče v današnjem dnevu ni več mogoče detektirati, ker je njen enzimski sistem že razgradil ta pesticid. Ampak ta pesticid je že pustil neko posledico na tem živem bitju. Moram tukaj povedati eno Bayerjevo zgodbo. Ne? Mi se tukaj pogovarjamo o neonikotinskih insekticidih. Na drugi strani luže v Ameriki pa v Avstraliji so te neonikotinski insekticidi prodajo za zatiranje termitov. In tam se Bayer pohvali, da da od 4 do 5 letno garancijo, ko enkrat tretirajo zemljo, da se tja termiti ne bojo vrnili. In zdaj, če to prenesemo v slovenski prostor, vse tam, kjer so neonikotini uporabljeni, velja verjetno popolnoma enako. In čem se še Bayer tam hvali? Dovolj je, da termiti samo koračijo oziroma grejo preko prostora, ki je bil tretiran z neonikotinoidi. Seveda, pri tem je vsakemu jasno, da v termitu ne bomo zasledili neonikotinoidov, ampak Bayer pravi, da bo to dovolj, da bojo te žuželke zbolele za naravnimi sovražniki. To bomo, ne smemo pozabiti, kadarkoli se čebelarjem očita varoa ali druge bolezni, je treba vedeti, da uporabljamo pa v naravi kemikalije, ki ravno pri njenih bližnjih sorodnikih, kot so termiti, povzročijo padec imunskega odgovora. Ali, če povem, prevedem to na človeški jezik, približno tako, kot nam je jasno. Če zbolimo za boleznjo AIDS, ne, vsi vemo, da če bomo dobili AIDS, bomo zboleli zraven še za celo goro drugih bolezni, od tuberkuloze do kaposevega sarkoma in tako naprej. Isto se bo dogajalo z našimi čebelami, samo s to razliko, da redki strokovnjaki, kot tamle kolega iz biotehniške fakultete, bo lahko več o tem povedal. Torej, to je pa izhodišče, na katerega moramo potem postaviti vse te analize, ki smo jih danes dobili na mizo. Brez tega, da bi to postavili skupaj, ne, je pa to necelovita presoja. Dobro, hvala. Ja, najprej lep pozdrav gospodu Peterletu, ki še se nam je pridružil. Mogoče bi jaz to vzel kot istočnico in nadaljeval razmišljanje v tej smeri. V bistvu smo dosti kritični do teh fitofarmacevtskih oziroma teh kemikalij, sredstev, ki pomagajo zdraviti. Vendar po drugi strani, ali obstaja alternativa? Torej, ali obstaja nekaj, kar bi lahko nadomestilo ta v bistvu sredstva, ne da bi v bistvu se potem zgubila moč samega zdravljenja čebel, ker namreč, ne,
odgovor na vprašanje, zakaj se uporabljajo naprimer sredstva uvožena iz tujine, Hrvaške, Italije in tako naprej, ne, je bil v nekaterih medijih, nekaterih čebelarjev, da so naša sredstva, ki so pri nas dovoljena, prešipka, da v bistvu ne dosegajo rezultata. Zdaj, seveda, moje vprašanje je, ali je to res, to je prvo, in drugo, ali obstaja kakšna alternativa, ki ne bi bila tako strupena, kot recimo to, kar se ponuja preko teh nekih velikih kemičnih medijskih trustov. Torej, vi zdaj sprašujete za zdravila, ki se uporabljajo na čebelah. Jaz sem govoril o pesticidih. Da splošno o pesticidih. Tako da bi besedo dal komu drugom, ki se s tem ukvarja. Ja, lahko malo pokomentirano tole, kar se tiče uporabe zdravil za čebele. Ne? Dejansko je, ne moramo pričakovati od vsakega čebelarja, da bo uporabo tiste najbolj zelene alternative, ki jih sicer priporočamo čebelarju. Čebelar mora imeti tudi na razpolago, rekel, v nekaterih primerih, tudi ostrejša zdravila, kot so, ker brez, ker v marsikdaj pridejo le v zagato, da ne morejo obdržati čebeljih družin. In takrat morajo varojo, če jim uide zvajeti, tako rekoč, rekel, če ne gre na mehek način, pa na trdi način. Ne? Ker vsi ti mehkejši načini, kot so uporabe organskih kislin, so vsekako izredno dobrodošle in veliko čebelarjev to prakticira, vendar zahteva ogromno znanja in tudi časovnega angažmaja. Ne? Tako da tu dejansko pridemo v tak zelo praktične probleme in če stvari uidejo, lahko so čist banalne stvari. Zboliš, ne moreš k čebelam. In te stvari grejo zvajeti. In takrat se ne da drugače pomagati, kot da zdraviš tudi sredstvom, ki ni so naravno. Ne? Tako da zdaj od čeblarjev pričakovati, da bojo vsi čeblari so naravno kmetovali, kmetici pa pretežno, ne? Je spet utopija. Ne? Je pa to sicer cilj čeblarjev. Ne? Mogoče bi jaz tukaj dva, tri stavke dodal. Čebelarska zveza skupaj z Nacionalnim veterinarskim inštitutom je pred leti, bom rekel, sprejela program zatiranje vetrove, kjer, bom rekel, se jasno predviduje, da poleg registriranih kemičnih sredstev, ki so v Sloveniji, dva, pirizin in bajvarol, pa Apigard, se, bom rekel, pretežno uporabljajo kisline. Kajti kisline so prav tako učinkovite, predvsem takrat, ko v panju ni zaleganja. Dejansko slovenski čebelari, bom rekel, izvajamo zelo dobro prakso in smo v svetu zelo cenjeni, kar kaže tudi naša interna kontrola, da dejansko slovenski med je izredno kakovostno in varno živilo. Treba je poudariti, da vse te preparate, ki se pri čebelah uporabljajo, čebelari uporabljajo tudi zaradi same biološke, bom rekel načina, življenja varove in čebele je ta, da se uporablja takrat, ko je po zadnji paši, ko v panju ni več medu. To je zelo pomemben podatek, ker prej tudi zadeve ne bi bile učinkovite. Tako da, ker po vprašanju se, ali so naša registrirana sredstva ali in tista tuja, ali so tuja bolj učinkovita, treba je poudariti, da je v Sloveniji registrirane tri sredstva, poleg organskih slin v tujini, pa vse skupaj še tri sredstva. Vse tega v svetu ni veliko in tudi ni neke čarobne paliče, tudi drget po svetu za tega zajedalca varov. To, da varova je izredno odporen parazit in zelo hitro rad postane rezistenca na določeno zdravilo. Zato je koristno, da imajo čebelari na voljo več registriranih sredstev, da v primeru, da pride do odpornosti, lahko tretirajo za drugim sredstvom. Dejansko tukaj je ta problem, vendar jaz verjamem, da za dobrim strokovnim navodilom strokovnih služb, bom rekel, je tudi tega parazita moč obladati, bom rekel, v večji deli z naravnimi sredstvi in pa, bom rekel, v izjemnih primerih z enkratnim ukrepi tudi z kemičnim sredstvom, seveda po navodilih stroke. Dobro, zdaj, jaz bi stvar še malo razširil in sicer zdaj vi ste govorili o, v bistvu tudi na nek način implicitno o izobraževanju čebelarjev, ne, tako da v bistvu jih usmerjate v pravilno uporabo sredstev. Zdaj, ena plat je samo notranje izobraževanje, bi rekel, znotraj čebelarske zveze, drugo je vpliv države, ki z nekimi zakoni preprečuje, bi rekel, dostop teh, recimo, morilskih kemikalij do čebel, bolj ali manj uspešno, ne.
Tretje vprašanje, ki bi se pa tu pojavilo, pa je širše. Recimo, mi živimo v nekem evropskem prostoru in ta evropski prostor ima tudi neko svojo zakonodajo, pod katero tudi mi spadamo v osnovi. Ne? Zdaj, v bistvu, evo, poleg mene sedi gospod Peterle, mogoče tako splošno vprašanje za vas, ker vem, da ste čebelar, ker vem, da tudi našo slovensko čebelo predstavljali gor in med, kakšen je pogled Evropske unije, oziroma v kolikšni meri pa Evropska unija določa svojimi zakoni način in uporabo teh sredstev, ki recimo, so na nek način morilci čebel? Evropska zveza ima na okoljevarstvenem področju močne pristojnosti in lahko v marsičem vpliva, ne samo, ko gre neposredno za čebele, tudi posredno lahko vpliva, tudi ko gre za kakšne odločitve v zvezi z hrano, z etiketiranjem hrane in tako naprej. Ne more pa seveda rešiti tistih problemov, ki jih lahko rešujejo same države članice. In jaz bi rad povedal, najprej tudi zakaj sem danes zavudil, pravzaprav se zdaj le tretjič srečujem z istim vprašanjem, kaj narediti za preventivo, za preprečevanje, kjer je vzgoja, ki ste omenili nekaj ključnega. Začeli smo dopoldne s konferenco o energiji in biomasi, kjer smo ugotavljali, da je vzgoja nujno, da je preventiva tudi nujna. Popoldne sem imel srečanje proti raku v Žalcu, kjer smo v preventivi tudi videli ključno in strateško usmeritev, kajti preprečevati moramo nov dotok bolnikov. Tukaj le pa smo pred podobnim vprašanjem. Jaz bi celo tako rekel, da če bodo čebele s čebelarji ostale same, potem ne bo veliko uspeha. Čebele že dolgo niso samo vprašanje čebelarjev. Jaz sem vesel, da v nekaterih smereh poteka sodelovanje zlasti z veterinarji, tudi rekel, s širšo državo, dobro, ni pa še tiste zavesti široke, ki bi vodila v odnos do čebel, oziroma v zavest o pomembnosti čebel. In jaz upam, da bodo tudi tile zadnji pomori prispevali k temu, da se bomo zavedli tudi teh novih dimenzij. Marsikdo do teh rezultatov inšpekcij ni zavedal tega, kako lahko pride do kombiniranega delovanja oziroma škodljivih učinkov različnih substanc, kadar pridejo v stik, ker mi tudi, oziroma tisti, ki morajo to delati, nikoli ne testirajo učinkov nekega sredstva na vse možne pogoje, preprosto jih ne morajo predvideti. Ne? Isto je pri zdravilih, se testirajo samo z nekimi predpostavkami oziroma z nekimi konteksti. Ne? In tukaj se nam lahko obetajo, bom nekoliko nadaljeval v tej smeri, še velika presenečenja, zlasti z uvajanjem gensko modificiranih organizmov. Jaz sem že pred nekaj leti bral zadeve, kako mogoče cvetni prah vpliva genetsko modificirane koruze na življenje čebel. In tudi tukaj ne vemo, kaj se zgodi v naslednji generaciji, kakšne so posledice interakcij med organizmi, ki niso spremenjeni, in temi, ki so. Rekel, območje nevarnosti se pravzaprav širi. Zato bi se moralo širiti tudi območje tistih, ki želijo čebele varovati. Mi smo bili izredno uspešni, tako rekoč enkratni, ker imamo edini od držav članic čebelo zavarovano, kot in nima nihče drug. Jaz bi lahko kot pilot rekel, da druge nimajo pravice leteti v Sloveniji. Dejansko nimajo, ker jih drugi čebelari ne smejo pripeljati tujerodnih čebel v Slovenijo. No in bi rad to povedal, kar je predsednik Čebelarske zveze, gospod Noč, večkrat poudarja. Če smo čebelo zavarovali, če smo poklicali na pomoč Evropo, da nam zavaruje ta edinstven naravni vir, potem moramo tudi doma vse narediti za to, da bomo upravičili to zaupanje oziroma to izjemo, ker sicer se čebelo lahko vozijo po vsej Evropi sem in tja. Ne? In tukaj je potrebna pozornost države, je potrebna tudi pozornost civilne družbe
je potrebna pozornost zlasti kmetov. Jaz nikoli ne govorim počest, da so kmetje krivi, ampak bi rekel, eni so z zavestjo, ravnajo tako, kot velevajo navodila in profesionalna etika na tem področju, eni pa niso, eni pa uporabljajo sredstva v neprimernem času. Ne? Mislim, da je treba resnično razvijati široko fronto na tem področju in gledati na to, da se bodo tako rekoč vsi ključni akteri, vključno ali pa začenši s šolo, ne glede na to, kdo dela v čebelarskem krogu in kdo ne, torej bi bilo prav, da je malo več pouka o tem, kaj pomeni čebela v naravi. Tukaj se spomnimo besed Einsteina, ko so bile mogoče že citirane, da 4 leta po izumrtju čebel gre tudi človeška rasa. Mogoče ne tako hitro, ampak ta mož ni veljal ravno za neumnega, ne? In je vedel, kaj govori. Tako da sem tudi vesel, da se o tem pogovarjamo, oziroma da daje vaš medij pozornost temu vprašanju, ker samo z eno širšo zavestjo bomo lahko mi zadeve tudi spreminjali. Tudi take stvari, kot je ta, namreč res je nenavadno, da, kot je že bilo povedano, čebelar ima čedalje več dela. Ne? Jaz sem praktično nehal čebelar, ker v moji odsotnosti ne morem zagotavljati čebelam tega, kar je treba, ne? Kar je meni seveda žal, ampak čebele zahtevajo čedalje več pozornosti, čedalje več znanja, čedalje več investicij, ne? In tukaj je mogla biti država široko grudna in priznati družbeno vrednost, pa tudi gospodarsko vrednost čebelarjev in jih ne obdavčevati nad neko mero, ne? Mislim, delati bi morala naklonjene pogoje čebelarjem, če hočemo, da bodo čebele svojo vlogo v naravi, ki ima tudi gospodarske posledice, opravljala. Jaz se opravičujem, da sem mal na široko zadevo zastavo, ampak mislim, da je prav, da kot ste sami začeli, da gremo tudi v smeri tega širšega konteksta. In jaz bi bil tudi za to, kar predlaga Čebelarska zveza, da bi za to specifično krajinsko, oziroma to našo pridno sinko, da bi naredili dejansko poseben zakon. Ne? Mislim, da je toliko elementov, toliko vidikov, ki narekujejo, da bi šli pri tej, bom rekel, zavarovani živalci v en poseben pristop. Hvala. Jaz bi se mogoče samo malo vrnil nazaj na to izobraževanje. To se mi zdi pomemben element, prav osveščanje javnosti. Ne? Zdaj, tukaj sem prebral v poročilu, da so v bistvu komisija predvidela, da bo tiskala 80.000 letakov s priporočili za uporabo FPS-a in tako naprej. Ne? Zdaj, ključno vprašanje, kdo naj bi za to skrbel? Ker ravno vi ste omenjali, eno je v šolah, si predstavljam, da tudi na fakultetah bi moralo nekaj takega biti. Skratka, morali bi zgraditi neko široko fronto, ki bi odpirala prostor za teme ali pa sploh za soočanje, za pridobivanje znanja z tega področja. Ne mislim samo strokovno, ampak na splošno, zelo široko. Ne? Da se tudi odnos poprečnega človeka do čebelarstva in do čebele spremeni. Kdo je torej tisti? Vsekako čebelarska zveza, ne? Znotraj svojega polja, da izobražuje recimo svoj kader. Ne? Ampak kdo še? Je to država, ki bi morala to upeljati? Kdo je tisti, ki bi moral to premakniti? Mogoče samo pač en vidik, zadeva je seveda zelo, zelo široka, pač poskušal opredeliti. Seveda se lahko strinjamo, da je izobraževanje ali informiranje, kakorkoli temu rečemo, potrebno zagotoviti praktično v najširši družbi. To ne gre za sektorski problem, to ni problem čebelarjev, to ni problem kmetijstva, ampak je dejansko problem družbe. Jaz bom mečkan skočil, ker mislim, da je na stvar, vendar je bilo dobro vse en povedati. Mislim, da smo zdaj na nekaj pomembni prelomnici. Pa ne zato, da bi dramatiziral, ampak želel bi tole povedati. To, kar se dogaja zdaj v čebelarstvu in kako angažira pravzaprav celotno družbo, se dogaja v celotnem kmetijstvu oziroma proizvodni in oskrbi s hrano. Odpirajo se povsem neznana in nova vprašanja, ki jih je treba razreševati, in ki pravzaprav so tako resna,
kar se tiče prehrane, svetovni problem, tako resna, da se dejansko zelo hitro vključujejo v te razprave pravzaprav vsi odgovorni subjekti. Tako da bi potegnil to primerjavo med čebelarstvom in kmetijstvom, v tem smislu, da kakor se je nekdaj, pa še ne dolgo tega nazaj, to puščalo sektorjem, da sami nekako obvladujejo in rešujejo zadeve, pravzaprav bolj ob strani, se ta zadeva seveda zdaj postavlja povsem drugo luč, mislim, da je prav tako, da sem konkreten, kar zadeva teh aktivnosti na področju čebelarstva. Mislim, smo lahko zadovoljni na nek način, da pravzaprav v zadnjih letih zelo intenzivno tudi in torej v pomoči evropskih sredstev peljemo programe, aktivnosti in naloge, ki dejansko prispevajo k neko konsolidaciji čebelarstva tudi v širšem smislu. Zdaj bom zelo konkreten v tem delu. Mi smo v okviru programa, ki ga izvajamo od 8 do 10, že v letošnjem letu postavili na novo svetovalno službo za področje čebelarstva. To vidimo kot eno od ključnih infrastruktur, direktno v smislu usposabljanja za čebelarjene, se pravi pomoč čebelarjem in delo na terenu, to je seveda ta notranji del. Vendar, če pogledamo celoten program dela svetovalne službe, to gospod Noč seveda lahko še bolj konkretno povedal, vidimo, da je ta del programa svetovalne službe izredno širok in posega v usposabljanje tudi v šole, tu je informiranje javnosti, tu je promoviranje čebeljih izdelkov, promoviranje čebele, promoviranje bistva čebelarstva in to za zadeva je zelo široko zastavljena in tudi, kar je pomembno, bom rekel, pokrita s konkretnimi sredstvi za izvedbo tega programa. Ta program se je letos začel kot tak v letošnjem letu prvič izvajati in tudi začenja posebna svetovalna služba. Zakaj smo to šli? Preprosto zatega, ker se je pravzaprav v zadnjih letih izredno intenzivirala potreba po okrepitvi strokovnega svetovalnega dela. Mi smo preključevali tudi to svetovanje v okviru kmetijske svetovalne službe, kot veste, na Slovenijo so razmerno dobro razvito, vendar se je sčasoma pokazala potreba po specializaciji. Tako je v bistvu postavljenih 5 specialistov, ki bodo odgovarjali za določene regije in potem še na 100 aktivnih čebelarjev po en preglednik, kar pomeni v bistvu ena strokovna mreža, ki seveda pomeni v vsakem trenutku lahko pomoč čebelarjev in seveda ti ljudje se vključevajo tudi širše. Zdaj, jaz seveda ne morem govoriti o vseh aktivnostih tudi ministrstva, ampak lahko pa rečem, da ministrstvo pravzaprav že ves čas v tem trenutku pa seveda išče vse mogoče poti in možnosti za to, da se ta neko široka fronta aktivnosti, ki je dejansko potrebna, poskuša pospeševati oziroma zagotoviti, da bi stvari seveda postavili na pravo mesto, kolikor je seveda pač možno v tem trenutku. Nekaj bi rad dodal k temu, kar je gospod Senegačnik omenil. Mislim, da sem omenil besedo katastrofa. Ne? Jaz sem danes srečal nekoga, ki je rekel, veš kaj, jaz mislim, da čebelari pretiravate, da ni tako hudo, pa tako naprej. Ne? Jaz sem odgovoril, da mislim ravno nasprotno, da je bolj hudo kot zgleda. Zato, ker čebelarju je narodno priznati, da so mu čebele umrle. Ne pove, pa še boji se, da je treba plačati preiskavo, zakaj so pomrli in tako naprej. Čebelar ima prej razlog, da ne bi povedal, rekel, kakor pa da pove. Torej, povedali so najprej tisti, ki so zgubili skoraj vse. Ne? In jaz mislim, da je seveda izrazito treba ločiti tisto, kar se dogaja vsako leto, tolčen delež čebel pade, ne samo v Sloveniji, ne, iz različnih razlogov, lahko tudi zaradi kakšnega napačnega ravnanja čebelarja. Drugo pa so ti pomori množični, ki se zgodijo prav v nekem določenem času. Ne. Kar se izobraževanje tiče, bi še to rekel, sem vesel, da je gospod Senegačnik rekel pojasnil ta novi sistem. Zelo pomembno je, izredna pridobitev je, da smo se lahko zmenili za to svetovalno službo in da ima tukaj čebelarska zveza, seveda tudi neko pooblastilo, če tako rečem, ampak še enkrat bom rekel,
če bi ostali sami, tudi z močno službo smo prešipki, če ne bomo te fronte razvijali. In še nekaj mi je prišlo na misel, mi v Evropskem parlamentu izredno veliko zdaj govorimo o klimatskih spremembah. Tudi z vidika posledic na zdravje ljudi. Mi ne vemo, kako se bodo nekatere bolezni obnašale v primeru ali dolgotrajnih suš oziroma vročine ali dolgotrajne vlage. Tudi za varo ne vemo vsega, recimo. Majhne spremembe se zgodijo v vremenu oziroma v klimi in imamo že čist druge posledice. Skratka, tle bo treba tudi raziskovalno, strokovno te stvari zelo spremljati in biti zelo fleksibilen v odgovorih, če bomo odgovore sploh imeli. Pa lahko jasno tole majhno repliciram. Se popolnoma strinjam z vami, gospod Katale. Ampak kot raziskovalec že nekaj let beležim popolne neuspehe ali popolno izločanje iz raziskovalnega prostora v vsakem trenutku, kadar se pojavim s kakšnimi idejami, da bi ugotavljal toksičnost, genotoksičnost pitne vode, genotoksičnost voda, genotoksičnost padavin in tako naprej. Torej, Ministrstvo za znanost in seveda tista garnitura tam okrog zunanjih sodelavcev zelo krepko drži v rokah ta skopo odmeren denar za raziskave in seveda do tja ne prideš. So nekako izgovori, da nimamo dovolj objav, da nismo dovolj kvalitetni raziskovalci in tako naprej. Skratka, vse mogoče izgovor se najde, da se institucionalizira in prekanalizira ta denar daleč stran od tega, da bi se raziskovalo. Seveda imamo pa tudi ministrstvo, torej za zdravje, za okolje, za kmetijstvo, ki pa imajo sredstva in bi jih lahko v okviru ciljnih raziskovalnih projektov dejansko namenila. Imajo ministrstvo tudi drugo možnost, da brez razpisa določenemu raziskovalcu ali določeni inštituciji daje, da razišče določeno problematiko. Torej, jaz mislim, da je tako, kot ste rekel, da je bolj hudo, kot si predstavljamo. Zakaj? Jaz nisem čebelar, ampak ravno tako čutim s čebelari. Jaz sem biolog in z dušo naravoslovec. In lahko vam povem tole, da ko se peljem s svojim avtomobilom, včasih sem mogel svoje vetrobransko steklo, saj enkrat, ko sem se prepeljal do polovice Slovenije očistiti, danes mi ga pa po 3-4 važnjah ni potrebno, pa še zmeri so razmerno dobro vidim skozi tisto vetrobransko steklo. To pomeni, na eni strani imamo čebele, ki so pod nadzorom ljudi. Tukaj paralelno s čebelami je pa še mnogo drugih žuželk, ki so ravno tako pomembne kot čebele, samo njihovo veljavo poznamo samo biologije, njihove nekatere mehanizme, kako so pomembni v ekosistemih, seveda so ostalim nestrokovnjakom tuji. Torej pred nami, tako rekoč pred nosom, se nam podira ekosistem, in seveda, kje so vzroki? Torej, hudič se zmeri skriva v drobnarijah. Teh vzrokov je v slovenskem prostoru kar veliko. Recimo zakon o fitofarmacevtskih sredstvih, ki je liberaliziral promet s fitofarmacevtskimi sredstvi do te mere, da je danes dostopen vsakemu. Prejšnjo soboto sem to dokazal z skrito kamero, odšel sem po znanem modelu, ki jim je bil prišepnen, kako vsi pravzaprav lahko pride do fitofarmacevtskih sredstev in sem prinesel liter pesticida, ki ga sicer brez izpita nikoli ne bi. Enostavno se sposodaš od branjevke, od najbližjega kmeta, knjižico in potem je stvar popolnoma enostavna. Mnogo tih fitofarmacevtskih sredstev pride v roke vrtičkarjem. Med vrtičkarjem so naše stare mame, tete, dedki in tako naprej, ki je daleč od tega, da bi razumeli tiste podatke, ki so tam napisani. Mnogi drobnega tiska sploh več ne vidijo prečitati. Torej imamo eno široko uporabo ljubiteljev, katerem bi brez težav lahko odtegnili ta fitofarmacevtska sredstva in bistveno razbremenili okolje teh kemikalij brez kakršne posebne ekonomske škode
za seveda gospodarstvo, za fitofarmacevtsko industrijo pa verjetno bi nastala neka škoda. Potem imamo še tako imenovano komisijo, ki ocenjuje ta fitofarmacevtska sredstva. Žal dobivam iz te komisije alarmantne podatke, da to delo ni opravljeno korektno, da ni opravljeno dobro. Recimo, sam je tak primer, ki ga boste vsi lahko opazili in je popolnoma v nasprotju z Evropsko direktivo o varovanju voda. Mnogo kmetov je posekalo med njivo pa med potokom ali med njivo pa med rekom tisti zeleni pas 10 ali 15 metrov. Mnogo pesticidov je registriranih izključno na ta način v slovenskem prostoru, da ta umestna cona mora biti. Ne? In posod tam, kjer je ta cona odstranjena, ta njiva določenih pesticidov ne bi smela uporabljati. In seveda verjetno tudi sosednje dve. Pomembno, dokler mi nimamo takšne službe, tako močne službe, inšpekcijske službe, ki bi lahko pokrila cel slovenski prostor, je nesmiselno govoriti o nekem izobraževanju. Se strinjam, je zelo pomembno, ampak eno izobraževanje ne bo rešilo tistih trenutnih problemov. Mi moramo zdaj skupaj stopiti in moramo zelo rigorozno posešiti po enem družbenem rezu. In jaz gledam še čebela kot indikatorja. Ko sem delal svoj študij, sem veliko kračal čez Onkološki inštitut in mrskomu iz Ministrstva za kmetijstvo bi svetoval izlet saj enkrat na mesec čez čakalnico Onkološkega inštituta. In ko berem in listam, kako z lahkoto naše Ministrstvo za kmetijstvo spušča čez rakotvorne pesticide, jih imamo pri nas na kar nekaj na trgu. Pri čebelah se to vidi, tako rekoč, v eni sezoni. Pri ljudeh se pa to pokaže z leti ali s časom, zato sem jaz zaskrbljen. Bom še tole stvar dodal, ker je beseda nanesla na gensko spremenjene organizme. Jaz ne gledam na gensko spremenjene organizme, to je tehnologija, ki je ena izmed novih tehnologij. In vsaka tehnologija, nova tehnologija prinese dobre stvari, kadar ni zlorabljena. V tem primeru, ko prihaja v naše kraje gensko spremenjena koruza, ki s seboj prinaša pesticid, glifosat, ki se danes omejeno uporablja v slovenskem prostoru, a bo ta glifosat s časoma lahko v koruzi nadomestil, bo postal kot glavni herbicid, in švedski znanstveniki so ugotovili, da en izmed tistih krivcev, ki povzročajo leukemijo pri otrocih, pa tudi pri odraslih, prostite, tukaj pa jaz nisem za to, da nam prihaja neka nova tehnologija, ki nam nekako od odzadej prinaša še eno večjo packarijo v slovenski prostor. Predno se sploh začnemo pogovarjati o ostalih stvarih, ki jih gensko spremenjeni organizmi prinašajo. V tem primeru, ko je bil pomor čebel v slovenskem prostoru, je nacionalna, torej kemijska varnost je pomemben del nacionalne varnosti. En inštrument nacionalne varnosti je tako imenovana Komisija za kemijsko varnost. Komisija za kemijsko varnost se niti enkrat v tem času, ko so čebele pomrle, ni se stala, ni dala nobenega mnenja, ni se pojavila v nobenih medijih. Skratka, ima hakelc v zakonu o kemikalijah, v njej sedijo vsi, ne bi bili strokovnjaki iz vseh resornih ministrstev, in seveda to je posvetovalno telo vlade Republike Slovenije in to je tisto prvo, ki bi moralo z vsemi svojimi strokovnjaki, takole kot mi danes sedimo na teli okrogli mizi, se vsesti in prediskutirati, kaj se z čebelom in kaj se z okoljem dogaja. In potem predlagati vladi skladno s previdnostnim principom. To prepovejte. Predlagamo, da ta inštitut naredi te raziskave čez 14 dni, en mesec ali se bomo zopet sestali. Torej, te dinamike v slovenskem prostoru ni nekega dialoga med ljudmi, ki znajo, ki želijo in med oblastjo tega dialoga ni nekega konstantnega tehtanja. To so tiste stvari, ki jih jaz v družbi pogrešam. Ne? Gospod Noč, vi ste še? Jaz bi se vrnil nazaj direktno na čebele in na čebelarsko problematiko, ker pač to najboljš poznam.
Pojdite, v medijih si zadnje čase zmešal po domač pojem jabolka pa hruške. Mislim, da je treba ločiti dve stvari pri teh pomorih in izginjenih čebel. Ena so izginjene čebel preko zime in leta, ki se pojavlja in tukaj je več vzrokov. Tako klimatske spremembe, pretirana uporaba FFS-ja, tako, bom rekel, varova, tako, bom rekel, ostali dejavniki. In tukaj je izpostavljeno zdravstveno varstvo čebel v smislu varove je, bom rekel, potem izginil čebel je eden od faktorjev. Pri pomorih pa sama varova, bom rekel, ni odigrala nobene vloge in tukaj se je, bom rekel, tudi stroka delno izgovarjala na, bom rekel, nepravilnost čebelarjev, vendar glede na rezultate, ki sem jih zdaj tukaj dobro probral, je jasno, da, bom rekel, je kriva kemija, ki je prišla iz okolja v panje in je čebelar tukaj, bom rekel, za same pomore v teh akutnih stanjih popolnoma, da so čebelari popolnoma nedolžni. Tako da tukaj treba to jasno voči, da so to dva segmenta. Kar je gospod Peter Lep prej rekel, mislim, da je to bistvena resnica, da je samo 10% čebelarjev si upam jaz trditi, da je prijavljal pomore. Ker konc koncev čebelar si sam sebi tega ne upa priznati. Prvič je čebela, večinoma čebel po ki so pomorjene, ostanejo v naravi in sploh do panja ne pridejo. Čebelar samo opaz, da se s čebelami nekaj dogaja, ker nimajo številčnosti. Po drugi strani pa tisti, ki to opaz, si ne želi nekih služb, si ne želi javnosti, si ne želi tega. Čebelarska populacija je povprečje 67 let in treba se zavedati, da je pomorov prijavljenih zelo malo. To je dejstvo, ker se čebelar s to zadevo ne ukvarja in konc koncu, kot je gospod Peteler rekel, čebelarjev je zelo težko priznati, da je čebele izgubil, ker jih ima dejansko rad. To so čebelari v Sloveniji 90% ljubiteljev in dejansko vse, ko čebelce strave pobere v panj, ker se jo dejansko je to ena velika ljubezen in kultura. Tako da ta zadeva je, bom rekel, več kot katastrofalna.